Evo, tlele smo v Zlati jami, dogaja se na polno. Ni da ni. In imamo tudi parno lokomotivo, leseno. In zdaj bo Nedža Tlovič pozdravil Marjetko Krašek. Živjo. Prideva hmal na domi, prineseva rožce. Ja. Za 1. aprila bo dobila šopek rož. 1. aprila se lahko še kaj več lagala, kot vse. On dan je dovoljeno, veš. Čeprav njim je skozi dovoljen, da laže. V bistvu nič. Na žrtve smo, borimo se. Probamo dobiti v demokratični državi Sloveniji pravno pot, katere ni. Demokracija na papirju, drugač deep state, diktatorstvo, težko. Hujiška Tito, hujiška vsi režimi, kadarkoli. Vse več žrtev iz Slovenije, ki ima 2 milijona, se mi javlja. Z istim problemom, tortur, s psihotroničnim orožjem, mikrovalovi, mikrovalovno radijacijo. Ogromno znakov, poškod. Po 24 mesecih vsak dan preživljanja tega jih vam še zdele. Roke, skurjene mišice, zunanje, brez ene poškodbe, brez da bi kadarkol imel poškodbo. Komovca, ureznino ali pa karkol, so gangrene nastale, kar ni možno. Regulacije metabolizma, ker ti lahko regulirajo metabolizem presnovo. Čisto vse, se pravi, uporabljajo mind control, pridejo ti v možgane in iz tem vršijo vse funkcije živčevja, nerv in vsega. In tako lahko vodijo cel človeški organizem, kot kar oni hočejo, se pravi. Na ves, da gre, zdaj, da greš trenirati 20 minut in rabiš beljakovino po treningu ali pa pol ure, oni ti beljakovino naredijo, da ti gre direkt v presnovo, da je spoh telo skoraj nič ne dobi, minimalno na pospešeno dajo, recimo imajo tudi te možnosti. To so meni naredili. V mišico, ki je palačna, ki išče hrano, ti dajo pa strupe, radiacijo, pline v telesu in take stvari. In tako ti odbrejo mišice, tako so mi odbrali na desni in na levi roki mišice. Skurali so mi celo povrhnico možgansko, neokorteks. Februarja, marca leta 2018, takrat so mi tudi zavlekali socialno pa zavarovanje, da ne bi mogel ta dokaz zbrati. Ti se je celali ne 3 mesece nazaj, dok se je zacelal, so mi lih zavrali zavarovanje, da nisem mogel iti slikati. Čeprav sem imel en MRI iz Banja Luke in s tem bi imel dokaz, da so mi skurali z mikrovalovim, tako da so zavrali. Zdaj so mi tudi zavrali do 27. februarja, nisem dobil socialne pa zavarovanja, lih zaradi teh poškod. 19. 11. 2018 sem uložil. In v glavnom, tako da vse več poškodbam po telesu, testisi so mi spremenili obliko, genitalije, dlake po nogah, jih sploh več nimam od prekomerne radiacije. Tole vse oni delajo, krčne žile. Zaustavljajo prekrvavitev, kaj jem aspirine, mi jih naglo izločajo ven. To vse oni delajo, tega jaz leč nisem imel. Na kakšen način pa to delajo? Zaustavljajo prekrvavitev v telesu. Zaustavljajo prekrvavitev, bil sem pred zdravnikom, mi je hotel kri vzeti. Je kri kar stala, sploh ni šla v ampulco. Vse lahko delajo. Večkrat že. Se pravi, pol prideš v farmacijo, te nafilajo z razno raznim smart dust, ki je nanotehnologi, nanoparticles, smart dust, vleče nas radijacijo, daja GPS točko, celo spominma in tako naprej. V glavnom, in ne dobiš pravice nikjer. Farmacija je njihova, psihiatrija, zapravo, vojska, policija, obveščevalna in vse je njihovo.